Kak smo naredili tak načrt, da se na 2 uri izmenjajo naše skupine, tako kot ste omenili, v Evroparku in tukaj na Trgu Svobode. Zdaj predstavili bomo nekaj našega posebnega materiala. Center Gustava Šiliha pravzaprav je ustanova, kjer je za te otroke omogočeno ogromno ene dodatne obravnave, nekaj takega celostne obravnave, bi rekli, začne se že v vrtcu v teh naših oddelkih in potem tudi naprej dejansko za nami iz šole pridejo še skupine iz doma. Lani se je k nam priključil tudi dom Antona Skale, tako da dejansko oni so popoldan tam, pridejo in bodo svoje dejavnosti predstavili. Malo bomo barvali nogavičke, kot veste, da je to simbol, ne, mednarodnega dneva Downovega sindroma, torej par različnih nogavic, pa seveda svetlo-modri balončki. Mogoče ljudje poznajo kako drugo barvo balončko iz kakih drugih akcij, ampak mislim, da bodo sčasoma pa tudi pozorni na to, da Downov sindrom se obeležuje z simbolično svetlo-modrimi baloni.